Dobro večer in hvala vsem, ki ste se vezali za to srečanje, ki smo jo organizirali z KBTR Zgorica in Kmečka Zveza. Če ste želeli organizirati srečanje, da bi predstavili nekaj, nekaj novosti, zanimivih novosti, ki jih imamo, smo upali, da nam bo to uspelo v dvorani, kot, kot običajno v, nas, v naših srečanjih. Ko smo videli, da je to za sedaj še težavno. a uh, Nemogorgia. Siamo pomessi in una un'autorescita online, che è Gotovus Kakor corisna Buonasera a tutti, grazie per essere collegati per questo incontro organizzato da ZKB Trieste Gorizia e l'Associazione degli Agricoltori. Vedremo insieme alcune novità interessanti rivolte in primis ai soci dell'Associazione, ma che sicuramente possono essere valide di interesse anche chi non lo è, ma ha interessi e eh, lavora nel mondo dell'agricoltura. Prima di cominciare, cedo la parola ai Presidenti per un veloce saluto, da top, ai prei, ai presednici, ZKB, eh, come già, le sedi, la posdravo. Le posdravo in meno Zadruzne Kraske Banke, sono molto felice Da je prišlo do, tega, eh, do organizacije tega spletnega seminarja, kjer smo združili moči naša zadružena Kraška banka, Tržgorica in Kmetjska zveza. Danes smo tukaj zbrani, ker imamo pred seboj nove izzive in ker je potrebno tudi razviti nove ideje. Glede na razmere, se čutimo še bolj dolžni prispevati k ponovnemu zagonu, da spravimo delo in naše gospodarstvo na potrasti. V duhu inovacij, pravičnosti in trajnostnega razvoja. Zaradi tega moramo svojim članom in strankam pomagati preživeti te težke trenutke. Naša ZKB je od vedno velikih zagovornikov sodelovanja, združevanja naših odličnosti, vzpostavljanja mreže in obnavljanja povezav, tako da skupaj nudimo najbolj kakovostne in profesionalne storitve in produkte za naše ljudi. Za našo skupnost, za naš teritorij. ZKB potrjuje svojo maksimalno pripravljenost na dogovarjanje in sodelovanje na lokalni in tudi na deželjni ravni z vsemi inštitucijami in z vsemi partnerji, da naši skupnosti omogočimo izhod iz te faze in poskušamo vzpostaviti pogoje za normalizacijo družbenih in gospodarskih dejavnosti. Naše delovanje in naši interesi morajo biti v tem trenutku usmerjeni k številnim kmetijskim dejavnostim na naših ozemljih, tako da skupaj sprožimo močno akcijo ekonomskega in ekonomsko-territorialnega lokalizma, ki bi dajala kisik številnim našim ustvarjalcem in kmetovalcem. Pupiti krajevne odličnosti naših kmetov pomeni ohranjanje vrednosti in bogatstva na našem ozemlju in pomeni pomagati ljudem. Ki vztrajno skrbijo za trajnostni razvoj našega podeželja. Cilj je treba na kvaliteto in na sodobne inovativne rešitve. Danes bomo skupaj s Kmečko zvezo govorili prav o rešitvah za naše kmetijstvo. Prepričani smo, da bomo iz te situacije išli kot zmagovalci. Za minuto je minuto italijana, za minuto, da parte dela ZKPB, kreditno kooperativo D. Trestega Oficija. La crescita di un'economia, di un territorio non scaturisce solo da fattori economici, ma dipende dalle istituzioni, dalla fiducia dei cittadini verso di esse, dalla condivisione di valori e di speranze. Noi della ZKB di Trieste Gorizia e della Kmeczca svesa portiamo avanti gli stessi valori l'amore verso la nostra comunità e verso il nostro territorio. In questo momento storico però c'è bisogno di un nuovo perimetro di collaborazione nel rispondere alle nuove necessità della nostra comunità, nell'avvicinarsi ai problemi quotidiani delle famiglie e delle imprese, che ben sanno quando è il momento di lavorare insieme senza pregiudizi. Oggi siamo qua per trovare nuove soluzioni, per dare ossigeno alle tante attività agricoli locali che non vogliono e non debbono mollare. Ogni giorno. Il mio pensiero va ai tanti imprenditori, artigiani, commercianti, agricoltori che si trovano di, di fronte ad un momento molto particolare dove lo scoramento per il presente e i dubbi per il domani possono prendere il sopravvento su tutto. Però allo stesso tempo sento l'energia per non mollare e per andare avanti. Vedo la voglia e la necessità di tornare alla normalità, di tornare al mondo del lavoro. Dei sacrifici per la propria azienda e per la propria terra. Ho sempre pensato che ognuno di noi può fare qualcosa, ma in questo momento credo che ognuno di noi deve fare qualcosa. Già adesso ci troviamo in un mercato che è cambiato, dove il web cattura la domanda e che prevediamo sempre più in crescita questo mercato, a danno delle volte di tante realtà locali che hanno difficoltà oggettive per poter entrare in questo mondo. La nostra azione e i nostri interessi in questo particolare momento vanno indirizzati verso le tante attività economiche e commerciali dei nostri territori, mettendo in atto una vera e forte azione di forte localismo economico-territoriale, dando ossigeni ai tanti commercianti e agricoltori delle nostre città. Comprare nei nostri territori, acquistare i beni che nascono proprio dalla nostra terra, oggi più di ieri, significa mantenere un valore nel nostro territorio. Tanto concludo, noi della ZKB di Trieste Corizia abbiamo sempre sostenuto la costruzione di una rete forte e pertanto vogliamo creare un forte network con la Kmechka Svesa e con le altre associazioni di categoria che operano sul nostro territorio per diffondere assieme un programma di azione unico ed unito, indirizzato a tutti i cittadini delle nostre aree per promuovere gli acquisti locali e per ridare slancio alle attività agricole di prossimità. Oggi, più che mai, dobbiamo essere artefici e protagonisti del destino delle nostre piccole economie locali, ognuno per la propria parte. Il momento è ora. Unire significa anche ridare speranze, restando forti e positivi, senza mollare noi. La nostra ZKB farà la sua parte. Grazie. Buona. Zahvaljujem predsedniku ZKB Tržborica in predam besedo predsedniku Kmečke zveze, Francu Fabec. Dober večer vsem. Seveda tudi jaz z veseljem pozdravim vse na vzroče, naše tehnike, tehnike Knečnega zveze, tehnike ZKB. -ja. Predvsem pa vse poslušalce, ki imajo priliko. Popogledati in razumeti, kakšne so lahko današnje primere pri sodelovanju. Pozdravljam, seveda, to skupno inicijativo, ki je nastala kot plot večletnega sodelovanja, namreč Kmečka zveza skupaj z Zodružno Kraško banko je na našem teritoriju že desetletja, v primeru ZKB, -ja, skoro več kot stoletja usidrana. V delovanje, v zgodovino, v kulturo te naše, te naše zemlje. In prav ta naša ljubezen do naše zemlje, do ljudi, ki na njej delajo, je, je, je dejansko rekel: brekosad našega, našega delovanja. Kot je že predsednik Kovačič omenil, živimo v zelo težkem obdobju, ki sem prepričan, da lahko Prav v tem trenutku nam da možnosti nekega drugačnega razvoja, neke drugačne filozofije do, do dela. Mislim, da vsak krizni trenutek lahko postane pozitiven trenutek, lahko postane odskočna deska novih idej, in mislim, da je ena izmed novih idej tudi ta način sodelovanja, kot ga v tem trenutku doživljamo. Govorimo o kmetijstvu. kmetijstvu, ki je na našem ozemlju že desetletja ukoreninjeno, je del naše kulture, del naše sociale in ki se veda, v zadnjih obdobjih doživlja en zelo, kako bi rekel, pozitiven trenutek. Namreč vidimo, da se naši proizvodi uveljavljajo širom po, po svetu. Ne na zadnje imamo tudi veliko mladih, ki skušajo se spet povezati kmetijstvu, se svet približati kmetijstvu, in, uh, in mislim, da je volja nas vseh, predvsem pa naše, uh, naše delo, usmerjena predvsem v mlade, v tiste ljudi, ki imajo voljo do dela, voljo do investicij. In mislim, da je današnje srečanje skupaj z ZKB-om. pro usmirenov v to smir. Tacoda, pa še enkrat pozdravljam, pozdravljam to naše skupno sodelovanje in ta naše skupni večer ševo italijanščini. Un un saluto a tutti i presenti, ai tecnici della ZKP e della Kmečka Svesa uh, soprattutto un saluto agli ascoltatori. Eh, questa sera eh, siamo presenti qui in questo, in questo modo, in questo modo direi moderno, attuale e credo che questo incontro sia frutto di eh, una fruttuosa collaborazione che con la ZKB dura già da anni. Sappiamo tutti che sia la Kmechka Svesa che la ZKB sono due associazioni molto radicate nella storia eh, di questo territorio, in particolar modo la ZKB che con i suoi cento e passa anni di attività eh, ha sempre rappresentato come un punto Uh, un punto cruciale appunto dell'economia eh, dell di queste terre. Non di meno la cmecca svesa che ha sempre creduto nell'agricoltura, uh, nell nella, uh, nella volontà uh, degli agricoltori di lavorare la terra, di uh, continuare questa, questa loro uh, nobile uh, questa attività. Per cui anche questa sera abbiamo Avremo modo di, eh, di eh, ascoltare i nostri tecnici che ci presenteranno alcune novità nel settore. Sappiamo tutti che viviamo in un momento molto eh, difficile, molto, molto duro anche per quello che riguarda il mondo dell'agricoltura, ma sono convinto che proprio nei momenti duri, nei momenti più difficili, eh, vengono fuori nuove idee a favore appunto del nostro settore. Eh, un settore che eh, negli anni è sempre più eh, riconosciuto, non soltanto a un livello locale, ma a un livello mondiale. Conosciamo tutti i nostri prodotti che ormai sono presenti su tutti gli scaffali, su tutti i migliori ristoranti mondiali, ma soprattutto eh, notiamo un, uh, una, un avvicinamento dei giovani che vogliono uh, iniziare. Uh, o avvicinarsi a questo, direi, nobile, nobile mestiere. E sono sicuro che ehm, è, nostra, è nostro dovere, è, nostro, è, nostra, diciamo, è il nostro lavoro dare a questi giovani, soprattutto ai giovani, la possibilità di continuare, la possibilità di concretizzare le, lo, le loro idee, perché sappiamo che le idee dei giovani sono sempre più innovative, sono sempre più attuali, e, e appunto questo questa sera abbiamo diamo loro la, la, la possibilità di vedere quali possono essere eh, le, le opportunità in questo in questo mondo. Per cui io auguro a tutti un buon ascolto, ma soprattutto ai nostri operatori un buon lavoro. Vada qua la preside Kupatsu. programom. E eh, a schermo vedete da Emanataras Poľágo, stevilco WhatsApp Na katero nam lahko pošljete vprašanja? E, zato, da, tudi medtem, ko bomo predstavili naše, e, naše točke, kar nam pišete, potem na koncu vsake točke bomo e, zbrali vprašanja in bomo, in bomo na njih odgovorili. Na prvo točko bom kar začel predstaviti jaz, ki se predstavim, ker se nisem še, se mi bomo zajtršili, se mi vodja komercialnega urada z kb. Spomnim, da med ZKB in KMV, kot so tudi rekli predsedniki, je že eh, dolgo let operativno sodelovanje in tudi konvencije, ki predvidevajo eh, posebne pogoje, bodi si kar se tiče posojil kot eh, za tako čar račune in tudi z eno eh, še posebno pozornostjo na eh, mlade da? in tudi so predvidevajo v tem primeru eh, pogoje posebnih. Pogoje za mlade. Danes pa ne bomo govorili obširno o teh pogojih, pa nekaj zelo specifičnega, aktualnega, aktualnega že nekaj let in še bolj aktualnega v zadnjih mesecih, in to so na splošno elektronska plačila in še posebej pa POSE in uporaba kartic. V zadnjih letih, v zadnjih mesecih se je. E, uporaba kartic še več razvija, še več, več pospešuje, to iz raznoraznih razlogov, e, navade, navade, od vseh nas, ki se spremenjajo in rejo do tega. Zadnji mesec ali zadnje leto, tudi lahko rečemo iz higijenskih razlogov, to, da se manj uporablja se manj denar in pa več kartic, da se pa v manj tika stvari. In pa tudi, kar je kaj, nekatere inicijative same vlade, naj omenimo cashback, Loterij Deli Škontrini, Creditudimpos, ki je na komisijah, na posih in še razne druge. Tudi ta nova vlada, ki je komaj stopila, sedaj je v Italiji, za kar smo slišali. Te prve ideje, ki so eh, novega ministra, mislim, da bo tudi privedel do tega, da bo uporaba gotovine vedno, eh, vedno, vedno nižja. Popudba POS. Eh, mi smo predstavili, eh, eno smo se s MEŠKO zvezo prišli do, ene, eh, do enega zmerka, da smo predstavili posebne pogoje. Vam jih na hitro predstavim. Eh, so, kar vidite, sedaj. Eh, torej, so pogoji, ki veljajo. V tem trenutku smo jih predvideli do 31. marca 2021 za članek Međke zveze, ki še nimajo ni ni postopka terminala. Kostodievacione, eh, eh, torej inštalacija novega postopka terminala, ki predvideva ponovadi en strošek, eh, običajno je 60 evrov, je v tem primeru izničena, zato popolnoma izničena. Eh, Kanonemesile pa, torej mesečno nadomestilo, pa je brezplačno za prvih šest mesecev, odkar se postavi pos. Potem gre to, na, kar se tiče mesečne nadomestila, na, na um, običajne, običajne pogoje, na tem pa se bomo lahko v čebota, poshu. Uporabljen in bo en določen, en določen promet, lahko pridemo do enih, enih nižjih, nižjih pogojev. Naprej vam predstavim tiste, ki so zelo hitro: tisti, ki so glavni modeli terminalov, ki jih nudimo, glavni modeli, ki odgovarjajo lahko na vse možne. Povezave, naj bojsi internetne ali pa eh, smart, torej vezane na mobilne telefone, torej razne tehnologije, ki dovolijo, da se v vseh krajih lahko vsekakor dobimo rešitev, da se povežemo na post terminale. Med temi so smartphone, to, ethernet, teda torej in internetni desktop, posšwify in posšindžprese. V njih zelo na hitro. Eh, SmartPos je ta majhen terminalček, ki, je, eh, ki dela v Bluetooth z, eh, z enim eh, smartphonom, zelo majhen, ga lahko, logično, se da lahko, eh, pol sod, eh, ima logično to karakteristiko, da ne dela samo s telefončkom, zato z enim telefončkom, zato je treba valutirati, če je to primerno. In ne, ne naredi škontrina, eh, škontrina fiziko, da ne, eh, ne, ne printa. Zato se da se lahko samo pošlje po e-pošti stranki. Potem imamo eternet eh, posel, ki, eh, ki se veže na internet povezavo, če se ima, torej dišele, če se ima internet, pos WiFi. Če, če, če imamo WiFi, ga direktno povežemo, brez problemov, in je to logično prenosljiv terminal, ki ga lahko tudi za to premikamo. In pošljem GPRS, če ne bi imeli internetne vezave ali druge primerne povezave, imata pose uh, eh, kot en telefonček, kot en smartphone, imata eno SIM kartico in zato se posebej direktno poveže na Ljubljano. Te so glavni. Glavni modeli, ki jih imamo, potem so, so še drugi, ki jih dobimo, potem, ko skupaj govorimo, da no, je to najbolj primern rešitev. Ravnamo na komisije. Eh, Komisija na transakcije. Na dveh glavnih, ki so na plačilih, ki so pravljena z eh, karticami eh, Pagobankomat. Z na, eh, pagobankomat. Eh, tukaj smo predvideli. Eh, Ni švejca 65%, mi pa za kreditne kartice ena vejca 10. Za vse eh, transakcije, ki so, eh, ki grejo pod 30 evrov, ki znašajo manj kot 30 evrov, je še en, eh, dodatna, eh, en dodatni nižji strošek za nič vejca, nič 5%. 100, zato bi postavljal za Pagoba, umac nič vejca 60% in za kartice ena vejca, nič 5%. Naj počrtam, da na te na transakcije mi, ne, mi kot ZKB, treba reči tudi na splošno, zdaj v zadnjih letih, tožišče, sploh druge banke tudi ne appliciramo komisij, fikšnih komisij. Zato to je to važno, logično, za majhne, za ko imamo transakcije zelo nizkega zneska. S tem, da ni, ni torej, določenih centov na, za vsako komisijo, za vsako transakcijo, ima samo odstotna, odstotna komisija, ni to ne, ne vpliva negativno, s tem, da delamo tudi nižje transakcije. In je to vedno, to je ena od stvari, ki se vedno več razvija. V navadi, v vsakodnevni rabi, eh, vsako rabi vseh nas, da delamo tudi transakcije za. Niske zneske. Eh, Najomenim še, da kot sem vam tudi rekel na začetku, eh, je, je bil predviden eh, lani in velja naprej ta kredit od imposta, eh, s katerim se na komisijah, ki, eh, na, na, komi, na komisijah, ki se nastanejo za transakcije na poslih, se lahko dvije 30 odstotkov komisij kot kredit od imposta. Te so bile glavne naše rešitve, malo bolj klasične. Zdaj, da bi lahko imeli primere, v katerih so vse, vsaj sedaj, ki imamo eno naravo, in da so vse, ki imamo eno naravo, precej nizke, skupno, da ne, volume. In zato bi se lahko smatralo. Primerno, kakšno, dru kakšno drugo rešitev. V tem primeru mi pa lahko predstavimo to rešitev, ki je, rečeno, iskrena in zelo, uh, zelo transparentna. Mislim, da ste slišali, ker je veliko reklo, kako ali ta samopotnik, da se ogromno vidi, da se ogromno vidi tega, samo up, kaj kot ta rešitev. Predvideva, ne predvideva enega mesečnega nadomestila, zato je en kanon, mesečni, e, predvideva pa eno komisijo na transakcijo. Zelo, zelo visoko. Mi imamo, ta, imamo partner, eh, imamo kot partner, Nexij. Nexij je italijanski leader eh, v plačilih, skarticah in posih, zato zelo poznana družba. In ponudi v bistvu isto tehnično rešitev kot Samov, in pa po malo nižjih, nekaj, nekaj boljših, še boljših pogojih. Zato, če predvideva, da bo imel en razrazov zelo nizek ali skoraj nič, ni, lahko imamo to rešitev. Kateri so pogoji, vidite, tukaj na, na, na ekranu je. Za prvič, da lahko na kupiti terminal, je 29 evrov enkrat, po tem komisija je ena vejca 89 odstotkov. Naj počrtam, bodisi za PGP, pač pač za kartice. Če ste videli, kar sem vam pokazal, par minuto tega, je to, kar se tiče, predvsem za AKOMAT. Je trikrat više od tega, kar, kar sem vam prikazal, za komisije, ki bi jih naredili na naših, na naših terminalih. No, to je, to je rešitev za. To, to je rešitev v tem primeru. Naj vam rečem, da sam up, uh, vedno tudi za, da, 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 da Komisijo, ki je na vseh, vseh transferih, ki je ena vejca 95 odstotkov, in zato je tudi še nekaj višja, in tudi na, na račun pride v dveh ali treh dneh, medtem, kot neki je, takoj dan, dan potem. Zato ta je ta ena druga možnost v določenih posebnih primerih. In kot zadnje, vam predstavim še eno novost za nas, tudi če je smartphone od Nexi že nekaj časa na tržišču. Eh, da bomo imeli na razpolago od konca februarja, začetek marca, eh, ta je pa še en korak, recimo naprej. Obstajajo eh, razne možnosti, razne tipologije tega terminala, tega smartphone od Nexi. Eh, Med katerim je lahko tudi, kot sem tukaj prikazal, Smart Post, Caixa, ki se eh, križi, ki lahko dovoli, da se to sprejme, ribiška elektronska plačila in pa tudi je pro en registrator di Caixa, zato tudi eh, avilitiran, da se lahko to pošlje telematiko na, na Agencijo deletrate. Dele to bomo imeli zdaj v, v kratkem. Naj vam še omenim, post Virtuale je nekaj posebnega, logično, da bi me zanimala samo, samo neka prireka. Eh, post Virtuale je rešitev, ki nam dovoli, da na spletni strani, torej, če kdo ima kdo eno spletno stran, na katero že prodaja, bi nameraval prodajati podobne spletne strani, eh, se lahko postavi post Virtuale, tudi tukaj je eh, ena, en produkt od neke. Je zelo, zelo dober. Eh, jaz bi zaključil s tem, da eh, po mojem dnevu je dan danes post terminale, je za, eh, je za imet, vem, da je lahko, da dan danes še nekajkrat eh, se lahko zdi, da stranke še malo sprašujejo, kakšen krat mi prav. Naše stranke, na rečem, ma, ki jih še nimajo po stem terminalu, ima stranke, ki me malo vprašajo, ni njen problem v tem. Jaz rečem, če malo od njih bo vprašalo, ima več kot kršen, če, ni, če nimamo, nimamo posla na razpolago, ga bo in počasi vedno več ga bo to motilo in se bo lahko zgodilo. Da, eh, Bole lahko al po trosu manj, ali tudi da, in drugi dan, če bo imel za zbrat med nami ali nekom drugim, ki ima in nudi tudi to možnost plačati s kartico, bo lahko zbrat tudi na koga drugega. To, po mojem, je ena rešitev in en servic, ki ga je, je za ponuditi. Kontakti. Torej, da, eh, za post terminale, za tiste, ki sem vam predstavil na začetku, ki so tiste, ki jih mi direktno, eh, direktno nudimo eh, s tistimi pogoji, eh, se lahko, lahko kar kontaktirate v vašo, vašo filialko eh, in vsekakor smo direktno na spolju na številkah, ki vidite spodaj. Nexivalent Special je tista rešitev, podobna Samuelu. Torej, če kršem predvideva, da, ima, da bo imel zelo nizke transakcije, če je vse kakor imel ten pos, se ga aktivira direktno na spletni strani od, od Neksi. Za, za smartpost, pa kot sem rekel, za smartposlot od Neksi, bo na, na razpolago v naslednjih tednih in potem vam bomo, bomo tudi rekli, kateri so točno, točno možnosti in pogoji. Ostajem na razpolago, tudi jaz, direktno, torej za informacije, na splošno, za, da se zbere, da se dobi lahko pravo rešitev. In je e-mail, ki vidite tukaj, srk, pika, comerčale, afrenskjbr.kjl in moja telefonska številka. Prigovorite, če, če je prišlo, tudi odgovorimo. Torej, to je samo eno vprašanje. Kako e, torej, veliko časa, v kolkem času je lahko, v kolkem času se aktivira en, en terminal, POS? Torej, zelo lahko naši terminali, naši terminali eh, ZKB, se v petih delovnikih, največ v petih delovnikih, odkar, odkar se, nardi, se vpraša, se naredi prošnjo. In zaopet, ta hm, okay, nexi, ta nexi, il kum special, ta eh, poster od Nexiju. Eh, Prašali, če, če se ga lahko aktivira tudi v filialki, ker sem evidenciral, da, na, da se aktivira na spletni strani od Nexiju. Eh, to moram reči, da ne, ker je tukaj eh, neen direkten, eh, neposreden odnos z Nexijem. Prav, ker je ta. So ti posebni pogoji, ki, lahko, ki jih lahko neki ponudi, samo če eh, se gre direktno, neposredno po spletu in tudi eh, indirektno z njimi. Zato tukaj vam moram reči, da ne, vam ne bomo mogli mi ponuditi enega, tako en biti ob stranici, te je naš partner. Če greste z našimi. Eh, Z našim IBAN-om imate te pogoje, ki sem vam jih pokazal, imamo, ne bomo mogli nuditi tega posebnega servisa za režim. Ehm, ok, ne vidim drugih vprašanj, zato jaz bi eh, šel kar na naslednjo, naslednjo točko, na drugo točko programa. Ehm, mi kot eh, ZKB smo ciljami, vedno si želimo vedno dvigniti nivo naše konsulence. E, še posebno, argument, ki je danes v svetu subvencij, torej de, od abejevalaciji, nasplošno za podjetke, tiste, ki so nasplošno za podjetke, in še posebno pa za kmetijstvo. Zato smo zbrali v lanskem letu, da pokličemo vseh vrhunske izvedenca o tem. Tako da lahko šlo šlo šlo, eno trato in zetek, pa bi mi kele pojam. Noi conoscevamo e collaboravamo con Michele già da anni in quanto ha lavorato prima nella federazione regionale delle BCC del Friuli Venezia Giulia e poi successivamente in Medio Credito FUG. Quindi oltre ad aver maturato esperienza e conoscenze nel, nel settore conosce e condivide quelli che sono i valori del credito cooperativo e quindi i nostri valori. Eh, Michele è perciò a vostra disposizione nell'ambito delle agevolazioni e dei crediti speciali alla fine della sua presentazione vedrete i suoi contatti diretti noi vi invitiamo comunque sempre ad avere come principale referente il vostro collega di il vostro referente di filiale i nostri colleghi di filiale che poi si metteranno coinvolgeranno Michele nella, nella consulenza necessaria quindi do la parola a Michele anche in questo caso eh, potete scriverci nel frattempo eh, Michele presenta per la sua presentazione, potete scriverci delle domande che vorremo alla fine. Prego Michele. Perfetto, grazie Ivo, grazie della presentazione. Non mi dilungo ulteriormente a ripetere i dati. Andiamo avanti e entriamo direttamente nell'argomento. Eh, parliamo del Fondo di rotazione in agricoltura, legge 8082. E parliamo, noi siamo fortunatamente in una regione, la regione autonoma Friuli-Venza Giulia che è sempre stata molto, eh, come dire, c'è una lunga tradizione di, eh, di finanza agevolata di sistemi agevolativi contributivi e il sistema originale del fondo di rotazione che è stato implementato per l'agricoltura nasce, nasce nel 1955 per il principale fondo di rotazione che veniva utilizzato per la gestione delle, delle risorse nel dopoguerra eh, destinate alla regione per il piano Marshall. Vediamo quindi che cosa ci offre la legge 80-82. Eh, allora, innanzitutto l'identificazione delle, delle caratteristiche di quali sono i beneficiari dell'agevolazione. Ovviamente parliamo di imprese agricole aventi la forma di PMI, piccole e medie imprese iscritte nella Camera di Commercio eh, come impresa, eh, nella sezione speciale scritta come impresa agricola o imprese artigiane annotate nella sezione speciale, quindi imprese che operano nell'ambito della produzione primaria, eh, la produzione primaria comprende sia la coltivazione sia l'allevamento degli animali e la commercializzazione, trasformazione e trasformazione dei prodotti agricoli, qui qua rientra tipicamente... Uh, ad esempio l'attività delle cantine vitivinicole o la produzione casearia eh, vanno distinte perché queste fanno riferimento, mh, a queste si dedicano diversi regolamenti di esecuzione che sono diversi per, per, per caratteristiche e per ciò che consentono di agevolare vediamo un po' più nel dettaglio in cosa consiste l'agevolazione concessa da questo strumento parliamo di finanziamenti erogati con risorse che provengono in parte mh, con un minimo il 50%, dalla, eh, dai fondi della regione Friuli Venezia Giulia. E questi possono essere allargati fino al 100%. E, scusate. Dico eh, dicevamo finanziamenti quindi che sono erogati con un minimo di provvista pari al 50% e fino al 100%, tutti con dalla regione Friuli-Venezia Giulia. Questo che cosa implica? Che il, che il finanziamento è agevolato perché viene erogato a tasso zero. Quindi l'interesse su un finanziamento erogato col 100% di provvista dalla regione Friuli-Venezia Giulia è pari a zero, il tasso sull'eventuale. Eh, provvista messa a disposizione della banca residuale viene erogata a un tasso pari all'Euribor fino a uno spedio del 4,80%. Eh, in origine il, i finanziamenti di legge 80 venivano erogati con una provvista mista 50% regione, 50% banca, oggi è possibile richiedere fino al 100% provvista regione, quindi intero finanziamento a tasso zero. Le garanzie su questi finanziamenti sono liberamente concordate tra le parti, quindi non è, previsto, non è imposto nulla in tema di garanzie. E, eh, per quanto riguarda la durata e i regimi di aiuto, queste sono previste determinati limiti, sono, ehm, i limiti sono previsti in funzione della finalità del finanziamento, quindi se parliamo di un finanziamento per investimento piuttosto che per consolido, piuttosto, piuttosto che per liquidità, e per la natura del beneficiario, ovvero sia se parliamo appunto di produzione primaria o se parliamo di trasformazione e commercializzazione della, eh, dei prodotti agricoli. Piccolo dettaglio: sulla durata, le rate del finanziamento sono sempre rate semestrali. Vi pongo allo, ovviamente: noi siamo banca convenzionata, quindi possiamo operare con tutte le tipologie di finanziamenti di legge 80. Eh, una P, questo. Una piccola nota sul fatto che in ogni caso lo strumento legge 80 non, non impone una, eh, un sistema di concessione automatica del finanziamento perché viene sempre effettuata la votazione di merito di credito della banca, anche nelle ipotesi in cui il, eh, il finanziamento, l'impresa richiede un prefinanziamento prima di ottenere le risorse dalla parte della regione, attenzione anche al regimi di aiuto. Perché mh, dovrebbe essere sempre verificata l'eventuale cumulabilità e la disponibilità del plafond di risorse eh, disponibili per l'impresa. Vediamo adesso più nel dettaglio quali sono gli ambiti di, eh, di interesse del fondo. Sia per quanto riguarda la produzione primaria, sia per quanto riguarda la trasformazione e commercializzazione, abbiamo la possibilità di finanziare gli investimenti in cespiti, quindi in fabbricati. Può essere la, la stalla, la rimessa del trattore, piuttosto che nel caso di trasformazione e commercializzazione la cantina. Possono essere finanziati l'acquisto di tutti i beni strumentali a attività di impresa. Generalmente viene finanziato esclusivamente il valore dell'immobile, eh, pardon il valore dell'imponibile. Esiste un canale che consente anche la, la finanziabilità dell'IVA. Io ho indicato FEASR perché, grazie a un sistema di ingegneria mh, agevolativa, la regione è riuscita a convogliare risorse, del, dei risorse comunitarie sul fondo di rotazione e con queste si possono finanziare anche l'acquisto dei beni comprensivi di IVA. Oltre all'investimento propriamente detto, esiste la possibilità di finanziare. Il rafforzamento della struttura finanziaria dell'impresa quindi si può andare a chiedere il consolido dei debiti a breve da sommarli in un debito a lungo termine. Esiste uno strumento che consente di ottenere liquidità per anticipare il valore commerciale dei beni che hanno bisogno di un processo di invecchiamento o stagionatura. Anche in questo caso torna buono, l'esempio del vino oppure del formaggio, ma non solo. E Citiamo di nuovo questo, questo strumento, questo canale di eh, agevolazione con il FESR perché, perché con le risorse comunitarie su, può, essere, eh, può essere finanziata anche una parte di piena liquidità, quindi, finanziamento del capitale circolante nei limiti del 30% della spesa dei beni che, vanno, che si vanno ad acquistare. Una cosa importante. Non è finanziabile l'acquisto dei terreni agricoli perché questo contrasta con le norme comunitarie, con la politica comunitaria di consumo del suolo. E vedremo poi successivamente come questi strumenti possano essere anche ampliati ed è stato previsto un ulteriore, eh, un ulteriore strumento di tutela, di sostegno delle imprese in funzione antipandemia. Adesso andiamo a vedere un po' più nel dettaglio le varie linee accese con la legge 80, vediamo la linea investimenti. In alto sono riportati i regolamenti attuativi relativi a ciascuna fattispecie. Quindi le imprese di produzione primaria, il decreto presente della regione 247-2014, trasformazione e commercializzazione il 248, sempre del 2014, e appunto l'utilizzo del Fondi FESR che è il DPR 164 del 2017. Cosa, quanto finanziano come importo? La, per la produzione primaria, trasformazione e commercializzazione in realtà non c'è un tetto massimo. L'importo del finanziamento è in funzione dell'aiuto, dove l'aiuto in termini di aiuto di Stato è massimo 500.000 euro. Ricordo che il finanziamento di legge 80 è a tasso zero. Quindi teoricamente l'aiuto è dato dalla differenza tra un tasso di mercato e il tasso zero del finanziamento del 80. Di fatto, oggi come oggi, con la struttura attuale dei tassi, la, la stragrande maggioranza dei finanziamenti vengono erogati con un aiuto pari a zero. Quindi siamo ampiamente in grado di supportare qualunque, eh, qualunque tipologia di iniziativa. Mentre sui fondi FES il limite massimo è di 3 milioni per iniziativa. La durata massima del finanziamento è di 15 anni, diciamo, sulle linee ordinarie e di 20 anni sui fondi FESER. Ovviamente parliamo della quota regione. La quota banca che eh, può essere erogata, se necessario, deve avere la stessa durata o durata superiore rispetto alla quota, eh, alla quota regione. Quindi, ad esempio, può essere erogato un finanziamento per il 50% a 15 anni con quota regione, con 50% di provvista banca poniamo a 20 anni. L'avvio dell'iniziativa, una volta la legge 80 era molto più stringente, perché richiedeva che eh, l'avvio dell'iniziativa, quindi eh, il primo impegno giuridico, quale può essere una fattura, doveva essere, eh, la domanda di legge 80 doveva essere presentata solo dopo il primo impegno giuridico di fattura, adesso le cose sono cambiate, l'iniziativa può le spese possono essere sostenute successivamente alla presentazione della domanda, vale sempre il principio di cista dell'aiuto, prima io presento la domanda agevolativa, poi faccio le spese. Per quanto riguarda l'operatività FESR, eh, non è, è specificato eh, nella normativa che possono essere anche recuperate le spese sostenute prima della presentazione della domanda purché l'investimento non sia stato interamente completato. Andiamo avanti. Innanzitutto la presentazione delle istanze, quindi la presentazione delle domande, devono essere fatte per quanto riguarda il canale ordinario alla struttura stabile territoriale competente per territorio. Struttura stabile e territoriale sono gli ex ispettorati provinciali. E, mentre per quanto riguarda il fondo FESR... La domanda deve essere presentata direttamente in banca, non occorre passare alla struttura stabile territoriale. Le, I finanziamenti possono essere erogati in, eh, in atto unico. Per quanto riguarda la produzione primaria, deve esserci un collaudo del finanziamento espresso dalla struttura stabile territoriale, che effettua anche una valutazione tecnica sulla sostenibilità e ammissibilità del finanziamento. Eh, per quanto riguarda invece i fondi FESR, possono essere legati in auto unico, ma non è richiesto un collaudo perché, perché è previsto che l'iniziativa venga collaudata direttamente dalla banca. Questo impone anche dei limiti perché la banca in alcuni casi non ha la capacità tecnica per poter collaudare certe tipologie di iniziativa. Possiamo collaudare tranquillamente eh, l'acquisto di un trattore. Non possiamo eh, valutare, ad esempio, un'iniziativa che comprenderebbe la realizzazione di un impianto di biogas, perché tecnicamente non siamo in grado di, eh, di verificarlo. Per quanto riguarda invece i regimi di aiuto, le, la legge 80 per il or, canale ordinario, regimi di aiuto comunitario e regolamento 702 del 2014. Per quanto riguarda i fondi FESR, sono fondi direttamente comunitari, quindi non sono in regimi aiuto, non pongono nessun problema neanche di cumulo con altre iniziative. Di questo magari, del cumulo di iniziative ne parleremo. Andiamo a vedere invece cosa prevede in materia, la legge d'attività in materia di rafforzamento della struttura finanziaria, quindi il consolido. Come notate qua non c'è il canale FESR, Abbiamo che gli importi massimi riferiti alla sola quota regione per quanto riguarda produzione primaria sono un, minimo, un importo minimo di 15.000 euro e un importo massimo di 300.000 euro interamente finanziato dalla regione 100% tasso zero. Per le imprese che invece si occupano di trasformazione, commercializzazione e produzione dei prodotti agricoli, abbiamo un minimo di 15, e un massimo di 500.000 euro, sempre di quota regione, un milione per società cooperative. Ovviamente, questo cosa implica? Implica che l'importo massimo di finanziamento sia di, eh, ad esempio, per la produzione primaria, sia di 600.000 euro, 300.000 di quota regione, 300.000 di quota banca. Vediamo le durate. 15 anni per quanto riguarda la quota regione della produzione primaria, 10 anni per la quota regione invece nel caso di trasformazione e commercializzazione. Che cosa si va a consolidare? Nel caso della produzione primaria, si va a consolidare la cosiddetta esposizione debitoria lorda scadente nei 24 mesi successivi entro i 24 mesi successivi a prestazione alla prestazione della domanda. Per esposizione debitoria lorda si intendono gli scoperti di conto corrente in essere alla data di in vigore del regolamento, il regolamento è entrato in vigore il 6 giugno 2014, e la data di prestazione di aiuto. Quindi lo scoperto del conto corrente va preso il minor valore tra l'esposizione negativa esistente al momento dell'entrata in vigore del regolamento 6 giugno 2014 e la data di prestazione della domanda. Possono essere poi consolidate e cambiate le gradie, le quote capitali di rate in non oltre 24 mesi di finanziamenti bancari a medio e lungo termine, canoni relativo a operazioni di leasing, debiti verso fornitori. Nel caso invece del, eh, delle aziende di trasformazione e commercializzazione, si viene... Ehm, si fa consolidare l'esposizione debitoria netta, ovvero sia le passività breve, grossomodo le stesse esposizioni debitoria di cui ho appena parlato, ai quali vengono, eh, viene fatta la somma algebrica tra queste, i crediti non esigibili, e eh, essenzialmente eh, il totale delle, mh, delle poste liquide, cassa, partecipazioni, assegni, saldi attivi, crediti esigibili deve essere consolidato almeno il 70% dell'esposizione a, a breve termine. Per quanto riguarda l'erogazione, l'erogazione viene fatta in atto unico, l'estensione anticipata deve essere mantenuta al finanziamento per, almeno, per un periodo di almeno 5 anni, i regimi di aiuto sono diversi e hanno limiti diversi. Per quanto riguarda la produzione primaria, eh, vige il regime dei minimi per l'agricoltura che prevede un massimale di risorse di 30.000 euro, in origine questo massimale era 15.000 euro, è stato progressivamente eh, innalzato fino ad arrivare a 30.000 euro di aiuti, Ricordo che qua parliamo, quando si parla di regime di aiuto si parla di aiuto, non di importo di finanziamento. Mentre per quanto riguarda trasformazione e commercializzazione dei prodotti agricoli, parliamo del regime 1407, aiuto de minimis generico, generico perché vale anche per aziende che operano in altri campi, ed è di 200.000 euro. Un'eventuale richiesta di nuovo consolido può essere fatta per la produzione primaria solo dopo 5 anni dall'erogazione del, del consolido precedente e solo dopo 10 anni dall'erogazione del precedente, per quanto riguarda le altre imprese. Brevemente vediamo l'operazione che ho definito di liquidità, viene definita altresì anche operatività magazzini, eh, eh, il decreto del Presidente della Regione numero 113 del 2012, è dedicato al, al, alle imprese che hanno prodotti che devono subire un processo di invecchiamento o stagionatura, che quindi devono mantenere fermo eh, per un certo periodo il prodotto. È necessario che il processo di stagionatura e invecchiamento venga avviato in unità produttive, site, in regione, in appositi magazzini eh, adatti allo scopo. Può essere o richiesto un finanziamento fino al 70% del valore commerciale stimato dei prodotti che dovranno essere venduti. Generalmente questa stima viene fatta per mezzo di ehm, viene commissionato un agronomo faccia una valutazione di quello che sarà il prezzo di vendita dei beni. La durata massima è un intervento di breve termine, quindi parliamo di durata massima 36 mesi, ma si può arrivare anche a durate molto più basse. La durata minima è 6 mesi, più l'eventuale preammortamento. L'importo massimo è pari a 300.000 euro se il fatturato è inferiore a un, a, se il fatturato delle imprese è sotto il milione, 500.000 euro per un fatturato compreso fra un milione e due milioni e mezzo, 800.000 euro. Per fatturato superiore a 2 milioni e mezzo. Quindi l'intervento è comunque piuttosto interessante, soprattutto per: può essere l'azienda vitivinicole, appunto, può essere l'azienda che ha bisogno di essiccare il mais, insomma, tutta una serie di possibilità. Veniamo infine a capire quali sono gli aspetti principali di come è stato declinato la legge 80 per. Venire incontro al periodo di pandemia, quindi provvedimenti anti-COVID. La normativa ha operato in modo da definire eh, quali sono i, con, le linee di finanziamento esistenti, influenzate, dal, che possono essere modificate per venire incontro, e la regione ha, ha, come dire, ha modificato pesantemente, soprattutto, la linea di consolido e la linea di liquidità. Inoltre sono stati creati anche nuovi strumenti. Esiste lo strumento di rinuncia alle quote di ammortamento, ma questo è uno strumento che la Regione ha previsto inizialmente solo per comuni montani e successivamente conta di poterlo, se funziona, di svilupparlo anche in altri ambiti. Molto interessante invece è il cosiddetto, lo chiamiamo prestito di conduzione, è una modalità per concedere liquidità in maniera molto agevole alle imprese. Andiamo a vedere come viene impattato il consolido rispetto a quanto ho già detto po eh, poc'anzi. Per quanto riguarda le imprese di produzione primaria, io avevo accennato al fatto che, qualora eh, deve essere consolidata un'esposizione di conto corrente, deve essere consolidata il valore negativo minore fra l'esposizione presente al momento di entrata in vigore del regolamento, che però è stato 6 giugno 2014, e la data di prestazione della domanda. Quindi il primo intervento è stato che viene spostata la lancetta e verifichiamo l'esposizione negativa di conto corrente, eh, chiedo scusa ho invertito i due, ehm, l'esposizione di conto corrente tra il momento della domanda e il 31-12-2019. Molto importante, è stata consentita la possibilità di consolidare non più solo le quote di capitale scadenti nei 24 mesi successivi, ma anche l'intero eh, finanziamento, o meglio, l'intero debito residuo di un finanziamento bancario a medio e lungo termine, purché il nuovo finanziamento abbia una durata residua maggiore di due anni rispetto al finanziamento che io vado a consolidare. Posso andare quindi a consolidare un finanziamento che ha una durata residua di 4 anni, quindi oltre i 24 mesi. Il nuovo finanziamento dovrà avere 6 anni di durata minima. Quindi, ho scoperto, l'abbiamo detto, non sono previste eh, le, il controllo dell'iscrizione nel registro della Camera del Commercio o l'annotazione nella sezione speciale non ci sono limiti sui comparti di intervento, è previsto che era previsto meglio nella normativa eh, ordinaria che possono, possono accedere alla legge 80 solo le imprese di produzione agricola che operano in determinati comparti, ad esempio il comparto del, eh, dei cereali, le proteole oleaginose, ehm, nella produzione di latte, l'ortofrutticola, sono stati rimossi questi comparti. Inoltre come, poco, come avevo detto poco fa, c'è la necessità, cioè c'è la divieto di concessione di un nuovo consolido se prima non, non sono scaduti determinati termini, ora questa divieto di concessione con, questa, eh, con le norme anti-Covid non è più necessario rispettarlo. Ma andiamo a vedere brevemente anche a trasformazione e commercializzazione, alcune cose si confermano, il, con la possibilità di consolidare i finanziamenti con scadenza oltre i 24 mesi, stessa, stesso di prima. È stata elevata a durata massima, è stata pareggiata al consolido di produzione primaria e quindi anche sulla sommazione e commercializzazione arriviamo a 15 anni. L'importo massimo è 800.000 euro, un milione per le imprese cooperative. Anche in questo caso vale la regola dello scoperto di conto corrente, vale la stessa regola in termini di iscrizione, registro e annotazione sui comparti di intervento e soprattutto per quanto riguarda la sommazione e commercializzazione. Non c'è la necessità di verificare l'incidenza di settori diversi dalla trasformazione e commercializzazione sul fatturato. Cioè, nell'ambito della trasformazione e commercializzazione è possibile consolidare, eh, per, è necessario verificare che, qualora l'impresa opera in settori diversi dalla trasformazione e commercializzazione, che l'incidenza di questi settori non sia superiore al 15%. Sul fatturato dell'impresa. Questo limite è stato rimosso e infine, ovviamente, anche in questo caso rimosso, viene rimosso il divieto di concessione di nuovo consolido. Andiamo a vedere come viene impattato molto brevemente l'anticipazione dei valori commerciali. Non è eh, Diciamo che mh, è stata snellita la possibilità di ottenere il consolido perché non è necessario più presentare la documentazione c'è cioè una documentazione abbastanza impegnativa per verificare la del, che dove, la dove la stagionatura dei prodotti deve essere fatta in regione, deve essere conservata in certi magazzini, non è più necessario presentare questo tipo di documentazione. Vediamo invece l'intervento più interessante, ovvero sia il fatto che con le donne anticovid è stato... PCTV si è reinstaurato un, uno strumento che esisteva qualche anno fa, il pesto di conduzione, però potenziandolo notevolmente. Parliamo di un finanziamento sostenendo il a finanziario, quindi per la concessione di liquidità, quindi senza la necessità di giustificare eh, la richiesta con la presentazione di fatture, riguarda sia la produzione primaria sia la trasformazione e commercializzazione, comprende anche le imprese che, si, che operano nell'ambito della gestione forestale e che operano nell'ambito dell'acquacoltura. Il finanziamento, sempre a tasso zero, ha durata di massima di decennale con preammortamento di 24 mesi. La domanda viene prestata in banca, non viene presentata per mezzo delle, delle strutture stabili territoriali. L'iter è particolarmente snello. Bastano praticamente sono quattro fogli, se non ricordo male, da compilare, molto semplici, senza necessità, oltretutto, di presentare, ripeto, pezzi giustificativi, di alcunché. È concesso per liquidità e quindi è già, viene già considerato valido. Il regime di aiuto di questo strumento è quello del quadro temporaneo. Eh, ovvero sia della normativa europea che ha previsto la possibilità di concedere aiuto alle imprese nell'ambito del Covid, nell'ambito della pandemia. Che cosa prevedono questi limiti? Prevedono degli prevedevano anzi degli importi massimi, che, però, con una modifica che è entrata in vigore a partire del, dal 1 febbraio del 2021 hanno portato gli importi massimi per le imprese di trasformazione e commercializzazione a. 1.800.000 euro di, eh, di finanziamento e 225.000 per le imprese di produzione primaria, eh, 270.000 se parliamo di imprese che operano nell'ambito dell'acquacoltura. Questi sono gli strumenti, io prima di lasciarvi voglio mostrarvi un documento che illustra molto bene qual è la potenza di fuoco della legge 80. Parliamo di uno strumento. Questo è il documento di programmazione delle entrate e delle uscite della legge 80. La legge 80 eh, prevede il rientro delle, dei finanziamenti su base semestrale, quindi quote di rientro l'1,7 e l'1,1 di ogni anno. All'inizio di ogni semestre la regione termina. Quali sono le risorse che sono entrate per il periodo? Questo documento risale al 15 gennaio del 2021. Le risorse entrate in quella data erano, erano di 69 milioni. Successivamente la regione decide come ripartire queste risorse. Ecco qua che per gli investimenti di produzione primaria sono stati destinati un totale di 8 milioni. 8 milioni anche per l'operazione di consolido di, per la produzione primaria. E scuole, insomma sono cifre anche piuttosto rilevanti. Vi faccio vedere immediatamente questo è l'importo che è stato destinato a 16 milioni e 700 mila euro per gli investimenti di legge 80 a valere sulle risorse comunitarie mentre vi faccio infine vedere quanti questo è l'importo per le, le operazioni di stagionatura di magazzino diciamo la liquidità per l'invecchiamento stagionatore dei prodotti 7 milioni e mezzo e sono stati destinati circa 11 milioni per le spese di conduzione aziendale quindi per le operazioni di mera liquidità a 10 anni senza avere la necessità di presentare pezze giustificative o altri documenti per reclamare questi soldi Allora grazie Michele Siamo oh, la diciamo, materia ampia hai dato molti, molti dati quindi le domande ci sono poi chiaramente noi invitiamo a Rivolgervi direttamente come ha detto Michele, ovvero tramite, tramite la filiale, ancora, ancora meglio perché chiaramente bisogna vedere il caso specifico. Comunque, alcune domande che ti pongo. Allora arrivano, ci chiedono se gli strumenti regionali prevedono la possibilità di agevolare l'acquisto dei terreni agricoli. Mm. Eh, allora, io nella trattazione avevo detto che non viene finanziato direttamente l'investimento di terreni agricoli. In realtà, la possibilità che eh, in passato è stata chiesta direttamente alla regione, la regione Friuli Venezia Giulia ci ha risposto di sì a un quesito ufficiale: è possibile eh, consolidare le eventuali spese che sono state sostenute per l'acquisto dei terreni, quindi non un intervento di investimento. Ma un intervento di consolido. In quel caso, la regione ritiene che, eh, benché apparentemente potrebbe sembrare un aggiramento di una norma superiore, in realtà siamo perfettamente nell'ambito delle finalità concesse dallo strumento. Ok, ottimo. Altra domanda? Se chi opera come conto terzista può beneficiare del fondo di rotazione. Ecco, questa purtroppo è una cosa che non molto bella, perché chi è conto terzista, quindi ehm, chi opera prevalentemente anzi come conto terzista, svolge un'attività che non è considerata propriamente agricola, anche se utilizza effettivamente macchine agricole. L'unico caso in cui è consentito il finanziamento di un conto terzista in realtà è che... Eh, l'incidenza sul fatturato dell'attività di conto terzismo sia inferiore ai limiti di legge quindi se non ricordo male memoria dovrebbe avere chi fa la conto terzista dovrebbe fare non, in, un fatturato non più del 30% rispetto al fatturato totale dell'impresa okay. okay. purtroppo mm. sono uno di, di, di quei casi a me è capitato con la birra agricola che ho scoperto che la birra eh, adesso che c'è grande, un grande interesse su questo tipo di, di, di prodotto eh, la birra prodotta con il lupolo coltivato nel proprio nella propria, nella propria azienda con materiale coltivato nella propria azienda non rientra a fare prodotti agricoli quindi non può essere finanziato dalla legge 80 questo per via di un, di un problema comunitario di di indicazione del prodotto okay. ultima sì? se è possibile cumulare finanziamenti con altre misure o contributi ad esempio quelli visti dai bandi PSR allora con il PSR il PORFES, con le risorse comunitarie la risposta è sempre dipende eh, perché? Perché generalmente sono bandi che prevedono espressamente la non cumulabilità de, dello strumento sulle stesse spese, con altri strumenti. La legge 80 di base consente la cumulabilità purché vengano rispettati i limiti, i limiti comunitari eh, per quella determinata tipologia di, di strumento. Ad esempio, parlavamo prima. Il limite, eh, il de minimis agricolo per le operazioni di consolidamento e le prese di produzione primaria è 30.000 euro. Bisogna verificare l'eventuale cumulo che non si oltrepassi questo limite di 30.000 euro. Naturalmente, sul band di PSAR, su questi strumenti, bisogna vedere volta per volta cosa prevede ogni singolo bando. Ok, va bene, queste erano alcune, ma come dicevo, l'argomento è ampio, quindi lasciamo a. Rimaniamo a disposizione per qualsiasi domanda e contatto diretto per approfondire la questione. Grazie Michele Farah. Sì. Allora, eh, Gremo ha zadnio zadnio tocco previsto un programma eh sa to Erika master da da me, sedo agricoltura metismo 4.0 4.0. Prosim, Erik. Ja, lepo pozdravljen, dobro večer, tudi v mojem imenu. Um, tenutek zdaj bomo predstavili, da ja, se že pripravlja moja predstavitev. Uh, upam, da jo tudi vidite. Pogovorimo uh, se malo pohitev, ker smo um, malenkost v zamudi našim, z za našo predstavitvijo. In sicer mene, oziroma bom In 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 Insightsov, zelo na kratko, katere so možnosti, ki se odpirajo v letošnjem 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 letošnjemu letu, kar se tiče razpisov, s posebnim poudarkom pa na kmetijstvo 4.0, oziroma ta argument, ki ga poznamo kot Agrikultura jako argument, ki ga poznamo kot Agrikultura jako točka zelo. Zelo na kratko, en pogled, možnosti in trenutnih razpisov, ki so ali ki bodo na razpolago za kmetije v tem obdobju, gremo seveda v podpore COVID-19, to se pravi, vse tiste podpore, ki smo jih že spoznali v prejšnjem letu in ki nekako pričakujemo, da bodo potrvjene, oziroma obnovljene tudi za. Letošnje leto, v kakšnem znesku in v kakšnih možnostih bomo morali, ali ne, eno minute počakati, pa, seveda, nas, nas skrbi podpora, glede osmice, ker, kot ste morda že zasledili tudi na medijih, smo kot MSZD pozvali na deželi, da bi osmice bile deležne podobnim rekel, finančnim sredstvam in podporam, ki so ki do danes so bile. Namenjene predvsem tovišničnim kmetijam in, in, ostalim, in ostalim dejavnostim. Odpira se obdobje zelo zanimivih razpisov na Lasu Kras. Tu bomo v kratkem imeli tri razpise, predvsem zanimive za kmetije. Bosta bo dva razpise za strojno opremo na kmetiji, kjer se bo lahko zaposlilo do 60 odstotkov izpelka za nakup novih strojev. In ponovitev, dejansko, razpisa za obnovitev zapuščenih zemljišč, razpis, ki je bil že objavljen, se strani Laika, razpisev v prejšnjem obdobju, oziroma, v, mislim, dve leti nazaj. Lahko bodo ponovili in to se pravi razpis, ki, s katerimi lahko koristimo do 50 odstotkov prispevka za obnovo in pripravo zemljišča. Tretji je respis, turistične poti oziroma turistična promocija, na nekem teritoriju. To se gleda ne toliko za kmetije, ampak predvsem za jüce in za občine. Iz podatkov in informacij, ki jih imamo sa s TNK, bojo v kratkem, in računamo na prihodnji mesec, marca meseca, objavljeni najprej respis za. S to je in oprejmo, in vas piše za to, si tišnik, poti, malenkost kasneje, potem pa še, in če vas piše za obnovitev zemljišč. Otecijski sklad, ki je že predstavil zelo obširno, Mikel je pojam, zato ga ne bom obnovil, vam samo da eno novost, eno informacija, ki koži v teh dneh na deželi in sicer, da bodo. V letošnjem letu so dali možnost nakupa preko avtacijskega sklada, to se pravi preko, en, preko posojila, avtacijskega sklada, tudi na objene opreme. S tem, da, prej Mikel je nekako samo omenil, da se druge zadeve še pripajajo, tako da nimamo več, več informacij o tem, tem, da bi lahko potem vse en del. Obrokov, praktično dežela jih brisala, in se bi ta, reku, to posojilo preko avtocesijskega sklada dejansko spremenilo v eno podpolo, ki naj bi dosegla do 40 odstotkov. Zelo zanimiv razpis, ampak dokler nimamo v rokah reku, več informacij, nimamo, kaj vam posredovati. Glede PRP, kot veste, je obdobje, nekako, ki se zaključuje obdobje programa Razvoja podeželja, italijansko. PRP je zelo malo, na evropskem nivoju se pripravljajo razpisi, oziroma razpisi poglavja skupne kmetijske politike za novo obdobje 2021-2027. 20, tako da, glede PRP-ja, bo bolj malo razpisa v letošnjem letu, seveda se ponavljajo tisti standardni. Kot je razpis za mlade kmete, 6-1, za tiste, ki ga poznate, na kateri je možnost pripraviti prošlje do konca junija. Ims je potrdil oprostitev prispevka za mlade kmete, ki se prvič upišajo v letošnjem letu, to se pravi, tisti, ki bodo se prvič upisali na Ims, bodo oproščeni. Trileta plačevanja določenega določene odstotka, kako menimo, da je jadra, istočasno še vedno nekako velja prekinitev plačevanja prvega obroka, tisti, ki je bil na, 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 na termin 16. januarja, podaljšan na 16. februar. In trenutno je še vedno podaljšan, ne vemo, dokdaj, ker imamo zopet nekako pripraviti nove izračune, glede prvega obroka plačevanja tega, tega zavoda. In potem na koncu, in mislim, predmet današnje predstavitev je Kmetijstvo 4.2, zelo, zanimiv, zelo zanimiva, zelo zanimiva pa neko priložnost. Kaj ti, za razliko od prejšnjih, ki sem jih nakazal, med tisto, ki je 4.2, ne poteka preko razpisa, ampak je nekako ena, ena, ena možnost, ki gre v obliki kredita od imposta, to se pravi davčna olajšava ali davčni dobrobit, ampak vse kako dejansko gre za eno podporo. Zelo na kratko, nekaj rekel, zakonskih um, uh, virov. Skladno se, rekel, se uh, ne v kmetijstvu, se vodi za industrijo, s tem, da v um, Pravočem zakonu za leto 2020 in kasneje je uh, novost, ki je nekako še bolj olajšala zadevo, glede kmetijstva zakon. Za 2021 je nekako dal možnost, da koristijo za to neko olajšavo tudi kmetijske um, podjetja. Poznamo to zadevo kot Agricultura.com, se navaja tudi tranzicijo, ampak govorimo o bistvu istih zadevah. Kdo lahko koristi, kot se je neko novost, glede zadnjih dveh pročlanskih zakonov, je ta, da se nekako ta stvar odpravlja na kmetijstvo. Prej je bilo možno koristiti samo tistim podjetjem, ki so nekako imeli dohodke, iz, ki izhajajo iz bilanc. Vemo, da kmetijstvo je ta specifika drugačna, to se pravi. Se dohodke plačuje na podlagi katastralskih dohodkov, se davke plačuje na podlagi katastralskih dohodkov. Novost je, da praktično se je ta možnost dala vsem, in to torej vedo danes lahko koristijo omenjeno sredstvo, tudi kmetije, ki nekako izračunavajo dohodek, oziroma so obdavčene na pavšalen način in torej vse tiste. Povsod fiskalne režime, ki jih v kmetijstvu poznamo. Kdaj in kaj? E, torej, govorimo o strojih in opremi. Če pa vidite, tukaj sem dal eno, eno zvezdico, in potem se bomo na, na to zadevo pobrali. Govorimo o novih strojih, in govorimo o nakupih, ki so bili narejeni od 16. novembra lani do 31. decembra 2022. Torej, časa je precej, s tem, da tukaj lahko tudi jaz dodam še eno zvezdico, ker bomo videli potem, so določene razlike, če nakup opravimo letos ali pa v prihodnjem letu. Oziroma, vidite, že je že predvidena tudi ena podaljšanje, v smislu, da se bo lahko za deve tudi nakupovalo dalje do 30. junija 2023, s tem, da nekako smo nakup oziroma pogodbo podpisali do konca leta 2022 in izplačali en del oziroma 20 odstotkov stroška. Če se e, vrnem torej na, prvo, na prvi, na prvi dve, to se pravi, na katere sredstva, oziroma na katere e, stroje lahko nabavimo, seveda, govorimo o strojih, ampak zelo na hitro vam povem, da e, ta podpora, ta davčna ulehčava. Ne, dejansko se vodi tudi za druge, da rečemo, nakupe. Danes se bomo sredotočili samo na štiri pika nič, oziroma na stroje, ki imajo določeno tehnologijo, za katere so, seveda, najbolj zanimivi tudi prispevki oziroma podpore, kar se tiče višine podpor. Ampak vam omenim tudi, da seveda obstajajo. Um, Oziroma, isti instrument se lahko uporablja tudi za nakup beni materijala, oziroma nepredmetnih sredstev, kot je softver, ali podobno. Lahko koristimo isto podporo tudi pri nakupu strojev in opreme, ki nima rekel, tehnoloških novosti, čeprav imamo nižjo stopnjo podpore in deset od sto. Ampak v, v informacijo vam povem, da e, zadeva lahko se koristi tudi za labo agilje, to se pravi za stroške, pri neku, opremi za delo od doma ali pa ostale neupetmetna sredstva. Tukaj boste videli, se povem, da se enkrat e, obstaja podpora 50 odstotkov, e, na kupa ali 40 odstotkov, ampak se bomo potem vrnili glede, glede e, teh odstotkov. Sme tisto, kar je šlo, niž, smo rekli, koliko, 50 odstotkov, če govorimo o strojih in opremi, ki so dejansko, opremejene s to tehnologijo, in se, da za investicije do dva milijona in pol, jaz upam, da tukaj, več ali manj, mislim, da si pričakujem, da bojo. Veste, da je večina naših plovil v okviru te, te, tega zneska, si želim nekako, da bo kdo imel možnost investirati tudi več, ampak, ampak ne verjamem. Če stroje, oziroma naprava, ni opreme na vse te tehnologije, število, pika nič, ostaja še vedno možnost koriščenja. Deset od sto iste, istega kredita oziroma iste vlešave. Seveda se postavlja se vprašanje, kakšna naj bo ta tehnologija. Ne? Danes ne bom vse vseb šel v specifiko te tehnologije, ker praktično je nekako rekel, argument stokovnjakov. Um, že sami proizvajalci se trenutno opremijo. Uh, če kdo je bil na, na recimo na kažki trgovini ali je imel kontakte z proizvajalci, so že sami, ki nekako um, se začnejo upodobil, tudi oni nekako eno potrdila, da stroj ima to tehnologijo. V slučaju, da nima, se je zadeve še nekako razvijajo. Um, Uh, vam bom nakazal zelo na kratko, kateri bi, rekel, bi lahko bili določeni, določene tehnologije, ampak potem uh, zadevo bo treba zelo res se poglobiti vašim, uh, rekel, z, z vašim uh, sodelavcem, oziroma s tistim, kjer se boste potem um, na, domenjali pri uh, nakupu uh, strojev. Normativa je precej zapletena, zato ne bom se spuščal v specifiko. Vam bi hotel samo počrtati dve zadevi, oziroma pojem interkonesijone, to se pravi sistem, ki mora biti na, na teh strojev, mora biti en sistem. Ki dopušča, oziroma omogoča, eno povezovanje, oziroma eno povezavo z zunanjostjo, ki je lahko, da bomo rekel, ena tehnologija, ki je znotraj vašega, vašega podjetja, in tudi en automatizem. To, bom rekel, so tiste dve stvari, ki so najpomembnejši. V tem prikazu, v tem prikazuvanju vam že. Podčrtam eno zadevo, ki jo včasih, in na ostalih, povedi, predstavitvah, glede Kmetijstva širipika, nič, ponavadi ne podčrtajo. In je prav ta zadnji toček, ta točka, kjer se zahteva, da podjetje ima vse urejeno, kar se tiče uh, varstva pri delu na kmetiji. Seveda, nominativa velja, vsekako, ampak je prav, da podčrtamo, da. Se je zahteval od kmetije, da ima urejene papirje, kar se tiče varstva pri delu. Um, kot primer, se omejim to, da ne na eno ne-pravko na, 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 na traktove. Sicer mislim, da sem zasledil kaj na enem spletni strani od enega od proizvajalcev. Uh, ker zagotavlja dejansko, da tehnologija številka niž, uh, je, uh, je prisotna na, na traktorju, s tem, da ima eno, en sistem povezave uh, in uh, prenosa podatkov, po drugi strani ima, kot smo govorili, en sistem uh, avtomatizacije, oziroma da je ono, in avtomatiko, in da je ono, kar se tiče uh, volante. Oziroma, Božnje. In kot sem vam povedal, avtomacijo in interkonesijo, dva pojma, ki se bodo potem tudi ponavljali. E, ker zadeva to, torej, da e, ja, je jasno vsem, da e, rekao, pojem e, tehnologije 4.0 ni vedno enostaven. Je, bom rekel, naš svetujemo dejansko, da, ko bo prišlo do nagupov, in podobno, da se, do, da se obrnete do strokovnjakov, ki vam lahko eh, nekako potrdijo, da zadeve odgovarjajo. Tudi zato, ker v tem primeru, eh, kot je to ojej, seveda, bodo zadeve se lahko zakomplicirale. Eh, Kot sem povedal, paziti, ker treba imeti urejene zadeve, in tukaj omenjamo tudi ne samo, bo rekel, varstvo, ampak tudi reku, plačila, ki se, da zadeva imsa. Ne? Tisti, ki se ubadajo bolj s prispevki, vemo, kaj pomeni obrazec DORG in to se pravi, brez tega ne bo šlo. Um, kako lahko koristimo rekel, ta uh, odstotek, oziroma to podporo, ki nam jo nudi, uh, oziroma ki nam jo nudi kmetijstvo, štiri, torej, pika nič? Uh, ta znesek lahko koristimo največ v treh letnih uh, zneskih, v treh uh, obrokih, v treh letih, to se pravi. Ne? Na primer, okupimo en traktor. Od 60.000 evrov imamo dejansko pravico do 50 odstotkov olajšave, to se pravi 30.000 evrov. Teh 30.000 evrov jih lahko porazdelimo v enakem znesku v treh letih, to se pravi 10.000 evrov na leto. Kaj lahko plačamo dejansko, oziroma kako lahko koristimo te, to, to, ta znesek? To lahko koristimo z davkom na prihodkih in pa se še urediti, lahko koristimo z plačevanjem uh, IV, to se pravi, da DV, -ja. lahko koristimo kot, in pa se substituire, oziroma nadomestne, ukudavke, lahko koristimo tudi za Tari in IMO, to se pravi, um, obdavčevanje na, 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 na hišah, oziroma, na, kar se tiče. Smeti, seveda, eh, lahko koristimo za plačevanje eh, prispevkov za socialno varnost SIMS in tudi INAE. To se pravi, da imamo kar neki reku, možnosti, kako potem koristiti te vse eh, te. Vsote. Zelo na kratko pregled eh, na to, kar smo si eh, do sedaj povedali. To se pravi. Če gremo v e, nakup stroja, ki je, tukaj piše, ali je samo, to se pravi, e, stroj, ki ima tehnologijo, lahko 4, nič, lahko koristimo eno podporo, do 50 odstotkov, če kupimo stroj od 16. novembra do 31. decembra letos, pozor se ta prispeve, oziroma ta podpora zmanjša na 40 odstotkov, če gremo v prihodnje leto, govorimo, kot smo rekli, do. Dva milijona in pol, tri leta, za to, da potem nekako koristimo to vsoto, eh, kdaj lahko koristimo eh, od 1. januarja, ko poteka interkonesijo. To se pravi, da mi bomo mogli dokazati, kdaj ta tehnologija na našem stroju je dejansko postala tudi eh, operativna, kdaj imamo nekako to povezanost podatkov oziroma stvoja. Z eno bazo. Seveda se ti odstotki minšajo, če imamo vrednosti večje. Vsopominjam, da ta podpora se je vodila v industriji, to se pravi, tudi so reku, vrednosti temu prilagojene. V slučaju, da um, tehnologije ni, spadamo v beni generali, oziroma štu minerali, in lahko koristimo samo deset od sto letos, šest od sto, če kupimo uh, prihodnje leto. Seveda, glede na to, da nimamo tehnologije, ne obstaja pojem, pojem povezanosti, to se pravi interkonesione, in lahko koristimo že v letu, ko nekako nabavimo stroj. Ne? Vzporednosti, uh, na kateri je treba biti pozorni. Uh, Obsodnosti, bistvene, to so ne glede na to, da imamo neko substancijo, in tukaj spadajo, seveda, fakture. Na fakture, ki treba napisati, eno, no, neko, eno določeno večino, da spadajo v, da spadajo v, no, neko, kdo je kdo, kdo je kdo, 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 kdo Kredit od imposta. Druga obveznost je nekako vezana na postopek, in tle dejansko je potrebna ena, ne vem, tehnična izjava, se strani določena strokovnjaka, in zato, sem, kot smo rekli, je dobro, da se pri, tem, pri teh zadevah nekako poslužujemo enega strokovnjaka in inženirja, če ne že. Enega podjetja, ki se s tem ukvarja, tehnična izjava, ki nekako bo baza za to, da mi lahko te stvari loistimo, in v primeru, tudi mojbitnih kontrol, da smo nekako zagotovljeni, da ne pride do težav. In potem še zadnja obveznost, ki jo agencija, oziroma tudi Ministrstvo za gospodarski razvoj mize. Omenja kot neko statistično obveznost, oziroma to, da pošljemo en obrazec na ministrstvo, s katerim javimo, da koristimo ta, to podporo. Je malo smešno, zato, ker ne verjamem, da ta zadeva je statistična, ampak verjamem bolj, da je to, da potem oni imajo možnost imeti se z nami, kje in kako to stvarjo, potem tudi pregledovati. Pozor, govorimo o Ministrstvu za gospodarski razvoj oziroma govorimo o davčni olajšavi, to se pravi, da kontrole ne bodo potekale kot recimo za PVP ali podobne razpise se strani države, ampak bojo potekale se strani finančne straže. Uh, Eno informacijo vam dodam, ki je po moje bistvena, ampak dejte sami, predvsem, če uh, za rese vzplač ali ne. Za nakupe pod 300 tisoč evrov, uh, tista tehnična izjava, da stori in ima vse rekvizite, lahko, uh, lahko jo dejansko, vlastnik podjetja, postavi kot uh, deklaracijo, no, samo izjavo. To se pravi, da lahko amet sam izjavi, da stroj odgovarja, eh, odgovarja tej tehnologiji. Pam povem, ampak eh, bo treba za vse resno pojasniti, če se bo splačalo delati sami, zato ker potem v slučaju kontrol lahko eh, velike težave. Ja, ena vprašanje, ki se vedno, oziroma v zadnjem času, zelo pojavlja, glede. Pa, bomo rekel, združljivosti prispevka, a to je samo tako, kot je to, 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 Ta podpora dejansko predstavlja kot združljiva z vsemi ostalimi podporami. To se pravi, ko je isto, recimo PVP, PSR za nakup stroja, kjer lahko dobim 60 odstotkov, dodam še to davčno lešavo, torej lahko imam 100 odstotkov podpore za nakup tistega stroja. Pred časom je ena od držav, V Italiji postavila eno prošljo oziroma eno, eno zahtevo za, um, um, za to, da se je ta slava razčistila na Evropsko komisijo, ki so odgovorili, da je seveda podpora združljiva z ostalimi, ampak samo do odstoтка, ki ga predvideva PVP za isti nakup, za isto investicijo. To se pravi, da če imamo PVP, ki predvideva, da je 60 odstotkov eh, podpore za nakup traktorja, bomo lahko recimo, eh, izkoristili eh, vem, votacijski sklad, ki ima en, en, en odstotek pri, pri tem nakupu, bomo lahko izkoristili vem, en, drugi, en drugi način podpore, recimo do. Deset odstotkov bomo dodali, lahko še 40, oziroma 50 odstotkov, glede, glede tega davčnega, pravno reke, da je točko ne lešave, do maksimalno 60 odstotkov. Sicer vam povem, takoj, da se pripravlja že, da se strani rekel, države in tudi določenih držav, in tudi do določenih držav, Veneta in še nekatere druge, še, eno, še ena zahteva najevropsko. Zato, da nekako se povrnemo na tisto interpretacijo prvotno, in to se pravi, da bi bil ta, eh, ta način, oziroma ta podpora, eh, združljiva z ostalimi. Kar se seveda eh, odpre veliko možnosti, eh, ne nazadnje tiste, ki sem vam popravil prej, glede Laika Krast, ki bo v kratkem objavil razpis za stroje. In nekako bi lahko bil ta način eh, podpore nekako še toliko bolj zanimiv. Bomo videli, kaj, eh, kaj, bojo, kaj bojo odgovorili. Zelo na hitro, še eh, previejemo, oziroma še en kratek pregled vsega, kar smo si povedali. Kovak za krokom, torej kaj bomo poslušali, kaj je treba biti poslušali. Na začetku, seveda, kot ste slišali, glede na to, kako lahko nekako koristimo te zneske, je najpomembnejše, da se preveri zmogljivost kmetije. To se pravi, če imamo kmetijo, ki je recimo izonerata, ti ki ne imajo dejansko ne DDV, -ja, ne, ne davkov, ne hoče jih niti upisani. Omoči, um, tudi ne upisani v IMPS, ne imajo kako koristiti, ne te zneske. To se pravi, da treba prvo analizo narediti, glede na to, koliko uh, ima zmogljivosti uh, določena kmetija. Uh, Potem, uh, seveda, uh, preučiti, ne, če zadeva se splača, ne, kosti in benefiči. Stvari, ki sem vam tudi že počrtal. Pazmo, ker treba biti, tudi, če uh, se tiče zakona, oziroma pravil v, uh, v zvezi z varnostjo pri delu, zakon 1988, XXVI., za tiste, ki ga poznajo, bolj, uh, od večletja. Kot smo povedali, plačila, vse, kar spada, v DUG. Preveriti, kako se lahko ti, rekel, te podpore združijo z ostalimi, in tukaj bo ostala trenutno še odprta ta zadeva, če je združljiv, ne glede na maksimalno možnost prispevka, ki ga nudi PVP. In potem na zadnje, in ni banalno, seveda, pripraviti vse papirje in jih držati, kot predvedeva zakon. Tudi tukaj dodam še eno informacijo, tudi sama ta interkonesionalnost, to se pravi ta povezanost z sistemi in tehnologijami, mora imeti en določen datum, oziroma ta črta, in tudi tukaj bo treba biti pozorni. Zato je eh, pri tem je zelo pomembno, da nekako eh, z, eh, za tiste, ki bodo smatovali in bodo se odločili za koristiti ta prispevek oziroma to podporo. Da se zadeve pripravijo, kot je treba. Vam povem, da nekaj zveza trenutno je v stiku z enim podjetjem, ki se s to stvarjo ukvarja, da bo rekel, profesionalno. Bomo, po svetu, verjetno tudi ti, ki bojo hoteli sklenili tudi en, eno konvencijo in sodelovanje z njimi, o tem kaj več v prihodnih dneh, tednih, oziroma v prihodnem mesecu, in seveda ostajamo na razpolago. Za vsakašno vprašanje in za vsakašne dvome, tisto, kar trenutno nam je znano, seveda, da določene stvari nam bomo težko odgovarjali, tudi zato, ker niso še posebno jasne. Odmerek vodi. E, zdaj e, smo je, tudi tukaj, da je nekaj vprašanj prišlo, zdaj smo se malo, smo šli malo. To ubijena, ker smo, mislim, znajo reči, mi ti, Erik, če lahko ti še zelo, zelo hitro postavim. Mogoče, ali ja, dve, glede na to, da ja, se lahko zelo, zelo hitro. E, Pisajo, kaj, kaj se zgodi, če kredita ni mogoče v celoti izkoristiti v roki treh let. Tudi ja, tega, agencija je že nekako začela odgovarjati, tisti je, oziroma tisti je, minimalno skoriščenje. To se pravi, da že po navavi ta, ta davčno lešava lahko jo koristimo v več letih. Tudi v slučaju, da recimo eno leto ne uspemo koristi celotnega zneska, kot smo govorili pred, ne znam, 10 tisoč evrov letno. Prvo leto lahko koristi samo 8, lahko prenesem tisti 2 tisoč na naslednje leto. Isto po treh letih lahko nekako zadevo lahko še podaljšam. Okay. Okay, In zadnje, pa, eh, kaj lahko naredim, če na faktuuri ne piše nič o kreditu, če v tem primeru sem izgubil prispevek? Okay, ja, to je v sloveni. Mogoče za tiste, ki so že na kupni v tem pojmem obdobju določen stroj, oziroma eh, mehanizacijo. V tem slučaju tudi je tudi prišlo do ene interpretacije, oziroma možnosti, da se faktura nekako dopolni. Zamek, da se postavi en napis na samo fakturo, če je, seveda, papirnata, glede na to, da imamo elektronske, lahko to storimo tudi na sami fakturo, ali pa se elektronsko dodajno dopolnilo. Tudi to je mogoče. V redu. Voilà. Je še nekaj vprašanj, ali meni, da je že čas. Da... Zamljučimo. Če je ja, to eno, bomo dodali še po e-mailu, oziroma bomo odgovorili posebno, potem na kanal. V redu, ja. Zato smo prišli do tega, kot smo tudi sedaj rekli, na razpolago na kontaktih, na e-mailih, telefonih, ki smo jih že prej prikazali in na, logično, na kontaktih, ki jih dobite, lahko na naših spletnih straneh, in tudi direktno z referenti, kar se tiče ZKB. Ki so v vsaki poslovalnici. Se zahvaljujem vsem v imenu ZKB Trž Gorica in Kmečke zveze, in vsem možem lep večer, in da se čim prej zopet vidimo. Hvala, lep večer.